Lepo pozdravljeni. 16. in 17. maja so v Dolenjski prestolnici gostili simpozij Slovenski regionalni dnevi, na katerem so bili v ospredju demografija, kadri in regionalni razvoj. Številni razpravljavci so enotno poudarjali, da so te tri teme ključni elementi, ki oblikujejo prihodnost vsake regije. In kakšen je, če sploh, njihov vpliv na celotni razvoj slovenskih regij? Odgovori sledijo v nadaljevanju. Slovenija je pred dvema desetletjema postala članica Evropske unije in v tem obdobju je bilo naši državi za uresničevanje ciljev kohezijske politike dodeljenih več kot 11 milijard evrov. V sklepnem delu dvodnevnega simpozija je minister za kohezijo in regionalni razvoj Aleksander Jevšek v nagovoru med drugim dejal, da so v novem programskem obdobju, ki že traja, od 2021 do 2027 naši državi na voljo dobre 3,2 milijardi evrov. Deveto kohezijsko poročilo, ki ga je izdala komisija, zelo eksplicitno navaja, da so regije temelj razvoja Evrope. In močne regije so tiste, na katerih moramo graditi, je poudaril. V Novem mestu, Dolenjskem regijskem središču, so v zadnjem obdobju tudi s pomočjo evropskih sredstev dokončali nekatere vidne projekte. Obnovo glavnega trga, izgradno olimpijskega centra in bazena ter Julijine in Štukljeve brvi. Sodelovanje med dolenjskimi občinami pri kohezijskih projektih je iz leta v leto boljše, ocenjujejo župani. Kar se pa na koncu odraža tudi pri tako črpanju evropskih sredstev, kot seveda širših razvojnih projektov, ki ne zadevajo samo območje ene občine. Ministrstvo za kohezijo in regionalni razvoj pripravlja spremembo zakona o skladnem regionalnem razvoju, s katerimi bi zagotovili še učinkovitejše delovanje regionalnih struktur. Prihodnost je manj rožnata, kot je sedanjost. Se pravi, pomankanje delovne sile bo še večje in tukaj bo potrebno zelo veliko različnih ukrepov. Eno je, da bo potrebno del teh potreb po delovni sili reševati z migranti, z uvozom, se pravi iz tujih držav. En del bo rešeno z avtomatizacijo, višjo produktivnostjo. Saj se prebivalstvo pri nas stara, je dodal. Podjetja so že pred časom zaznala to težavo in se nastalim razmeram med drugim prilagodila tako, da so si zagotovila tudi delavce iz tujine. Država je na sistemski ravni zaspala, je opozoril poznavalec razmer, ki prek svojega podjetja zagotavlja delavcem iz tujine zaposlitev pri nas. Kar se tiče zaposlovanja tujcev, ni predsotkov bistveno manj kot v drugih regijah. Tudi zato, ker Dolenjska regija, ne na vse zadnje, tudi ogromno migrantov iz same Slovenije je že pripeljala, tako da ta odprtost je, zato se še za Dolenjsko najmanj bojim. So pa pri tu bolj problematične druge regije, ki imajo s tem bistveno več težav, tako da tudi distribucija proizvodne v Novem mestu in širši okolici je taka, da se išče res specialne kadre na različnih področjih, tako da mislim, da Dolenjska bo tu naredila spet tiste korake, kot jih je recimo leta 17, ko se je Revoz z novim modelom Clio lotil tega projekta in je mogel prečesati celo regijo brezposelnih, na koncu pa zaposlil 700 plus delavcev iz tujine. Letno v Sloveniji beležimo primanjkljaj 30 tisoč delavcev, je poudaril. Obok simpoziju v Novem mestu smo se posebej za našo oddajo o aktualnih vprašanjih evropske kohezijske politike pogovarjali z ministrom za kohezijo in regionalni razvoj Aleksandrom Jevškom. Če morda začneva čisto na začetku, koliko je evropska kohezijska politika v minulih 20 letih prispevala hitrejšemu razvoju Slovenije? To je dobro vprašanje, ki ga pogostokrat preziramo ali pa pogostokrat hodimo mimo obvestilnih tabel, da so bili projekti narejeni iz evropskih sredstev. V številkah to pomeni 15 tisoč projektov v 20 letih, ki so bili financirani izključno iz kohezijskih sredstev in približno 11 milijard evrov kohezijskih sredstev je bilo v teh 20 letih vloženih v našo predvsem infrastrukturo.
Pogosto tudi vprašanje, koliko pravzaprav Slovenija vplačuje in koliko tega dobi. Bom zelo poenostavil, v teh 20 letih smo približno 4,5 milijarde evrov na plusu, v primerjavi s tem, kolikor smo plačali in v primerjavi s tem, kolikor smo kohezijskih sredstev dobili. Po drugi strani pa spet ljudje kažejo, da na nek način razumejo bistvo kohezijskih sredstev, da razumejo, da smo v času 20 let naredili velik napredek iz približno 71% povprečja BDP EU smo prišli sedaj na 91%, kar je velik napredek. In posledično tudi zaradi tega ljudje po zadnjih meritvah Eurostata iz februarja letošnjega leta, kar v 82% menijo, da v Evropski uniji živimo bolje, kot smo živeli prej. Veste, mi dva oba dva smo pa podobnih let, pa se še spomniva, tisti mlajši pač ne, kako smo jaz, ker sem živel v bližini avstrijske meje, kako smo hodili po pomaranče v Avstrijo, dobil si celo zraven plastično vedro, po cement, po gradbeni material, kako smo čakali v vrstah in zbirali obmejne prepustnice, kako pravzaprav smo stali v vrstah na mejnih prehodih, ko še nismo bili v Schengenu in ko sosednje države niso bile v Schengenu, zdaj je to bistveno boljše. In se mi zdi, da kohezija, torej prepričan sem, je v teh 20 letih naredila odličen korak. Kako pa smo bili uspešni pri črpanju teh sredstev? Velikokrat se sliši, ne, da eni pravijo premalo, drugi pravijo, da je to preveč komplicirano. Vi ste mi v eni prejšnjih pogovorov dejali, da če imaš dober projekt, ni nobenega problema. Zdaj bom govoril o zadnjem kohezijskem obdobju 14-20. Smo četrta država po najuspešnejšem črpanju evropskih sredstev, kar pomeni, da smo že konec lanskega leta počrpali 3,4 milijarde evropskih sredstev iz tega kohezijskega obdobja, ki je za nami. Mi smo že sedaj približno na 14 ali pa 13 odstotkih tudi tistega dela, ki ga imenujemo mi overcommitment, se pravi 100% smo počrpali evropska sredstva plus 13-14% proračunskega denarja, ki ga že črpamo v okviru kohezijske politike nad tem. Ob vsem tem, kar se je dogajalo v naši okolici, epidemija COVID-a, vojna v Ukrajini, ki je pomenila motnje pri dobavah materialov na naših investicijah, predvsem kanalizacije, vodovodi, kar za nekaj mesecev, tudi po 6 mesecev, in pa seveda ne nazadnje tudi viharje julija lanskega leta 2023 in pa tudi avgustovske poplave kot najhujša elementarna nesreča v naši državi, v zgodovini naše države. Če greva korak naprej in pogledava v prihodnjo programsko obdobje 2021-2027, kaj to prinaša naši državi? Prinaša 3,4 milijarde zopet približno evropskega kohezijskega denarja. In to, kar je značilno za naslednjo finančno perspektivo, v katero smo že vstopili močno, pomeni, da bo nekoliko krajša, kot je bila tista prej, kar pomeni, da bomo morali bolj hiteti za črpanjem evropskih sredstev, da jih bomo do konca leta 27 plus 2 leti, do konca leta 29 nekje približno v celoti počrpali. Mene ne skrbi to dejstvo, zaradi tega, ker smo v Sloveniji tako lokalne skupnosti kot tudi ostali upravičenci z evropskimi sredstvi začeli ravnati zelo načrtno, dobro znamo pisati projekte, dobro znamo črpati in v veliki meri smo tudi že poenostavili postopke, kar ste vprašali tudi prej. V tem kohezijskem obdobju smo v uredbi o izvajanju evropske kohezijske politike 21-27, ki smo jo na vladi sprejeli februarja lanskega leta, leta 23, kar umestili nekaj poenostavitev, ki bodo pomenile, da bo do tisti, ki založijo svoj denar, prej prišli do evropskih sredstev in do povrnitve velikega dela tega denarja.
Pogovarjava se v Novem mestu, kjer so letos bili slovenski regionalni dnevi. Iskalo se je odgovore na tri neke ključne teme. Kakšna je vloga demografije kadrov pri v tem regionalnem razvoju? Zakaj menite, da so te tri teme tako pomembne za v kontekstu črp, tudi v kontekstu črpanja evropskih sredstev? No, Novo mesto in sploh Dolenjska regija je lahko vzor regionalnega, uspešnega regionalnega razvoja. Sam sem že nekajkrat kot minister obiskal Novo mesto, si ogledal tudi projekte, ki so bili realizirani z kohezijskimi sredstvi, predvsem z mehanizma celostnih teritorialnih naložb. In Novo mesto je odličen primer, kako se temu streže. Novo mesto mogoče pa ni najboljši primer v tem pozitivnem smislu, seveda gledano, skladnega regionalnega razvoja, ker je odstopa po razvitosti glede na demografska gibanja, glede na število zaposlitev, glede na število uspešnih podjetij, ki deluje v Novem mestu. Zaradi tega se mi zdi pomembno, da ker ministrstvo, ki ga vodim, je zadolženo tudi za regionalni razvoj, da Slovenijo skladno regionalno razvijamo. Imamo 12 razvojnih regij. To niso sedaj pokrajine še, recimo temu tako, ampak so razvojne regije, ki so odličen temelj in pokazatelj, kako so regije med sabo razvite. Naše ministrstvo je novembra lanskega leta opravilo sodelovanje z filozofsko fakulteto eno raziskavo o skladnem regionalnem razvoju in se je pokazalo, da določene regije še zaostajajo. Predvsem Zasavska regija, Pomurska regija, v nekih segmentih Koroška regija in tako dalje. In naša naloga je, da zagotovimo skladen regionalni razvoj in o tem se pravzaprav tudi predstavniki regionalnih agencij in ministrstv pogovarjajo na letošnjih regionalnih dnevih, s kakšnimi mehanizmi ustvariti močne regije. Kajti močne regije so pravzaprav osnova tudi močne Evrope. O tem smo se ministri v Bruslju že večkrat pogovarjali in to je tema, ki je evropska tema. In če to evropska tema, potem seveda kaže na to, da se Evropa zaveda, kako pomembne so regije, kako pomembno je, da regije dobijo lastni vir financiranja, kar je osnova, da lahko načrtujejo dolgoročni, srednjeročni razvoj in da počasi tudi prevzemajo naloge države in se odzovejo potem na to, kar ste vi vprašali. Na demografske probleme, na probleme decentralizacije, se pravi, da se država ne centralizira samo v centrih velikih mest, da mladi ne odhajajo samo v centre in da ne zapuščajo podeželja, da ne zapuščajo obrobne regije, ki potem posledično izumirajo, predvsem tiste ob mejah, in se mi zdi, da razvoj regionalnih politik je naša prihodnost in tudi naša dolžnost in velik izziv. V kateri fazi je trenutno proces nadgradnje teh 12 regij v Sloveniji v tako težko pričakovane pokrajine? Pokrajine so zapisane v ustavi in slej ko prej seveda bomo se morali resno lotiti ustanavljanja pokrajin. Do ta čas, ker imamo pa seveda tudi v državi in v vladi druge izzive, ki so zelo pomembni ali pomembnejši ta trenutek, ureditev zdravstva, pokojninska reforma, davčna reforma, plačna reforma v javnem sektorju, so razvojne regije dobra podlaga in osnova, da začnemo na podlagi tega, kar je že za zakonom ustanovljeno, nadgrajevati in potem nadgraditi te regije v pokrajine. Zdaj, ali bomo katero dodali, ali bomo katero odvzeli, je po moje brezpredmetno vprašanje ta trenutek. Začnimo graditi najprej s tem, da jim damo kohezijska sredstva, s katerimi bodo sami razpolagali v okviru kohezijske politike, ki je določena na pogajanjih pred Evropsko komisijo, in da bodo same lahko načrtovale nadaljni razvoj regij. Je pa potrebno povedati, da kohezija ni edini vzvod skladnega regionalnega razvoja, da skladni regionalni razvoj bo v Sloveniji uspel, če bo horizontalno uravnan na vseh področjih, ki jih ministrstva pokrivajo. Šolstvo, zdravstvo, kultura in tako dalje. Gospodarstvo,
To v bistvu je pogoj za to, da lahko govorimo, da bo skladen regionalni razvoj tekel. Veste, vedno denar ne osrečuje. Če imaš denar in nimaš dobrih idej in nimaš dobrih ljudi, ki to naredijo, potem ti to nič ne pomaga. In obratno, seveda, če imaš dobre ljudi in nimaš denarja, tudi ne, to se mora nekako, kot pravimo, zvezde morajo stopiti v pravi položaj, dobra volja mora biti in jaz sem prepričan, da v vladi je volja, da se to naredi in to ministrstvo za kohezijo regionalni razvoj počne. Zaključila bo pa na mednarodnem parketu, kjer so se očitno, kot sami pravite, zvezde zelo dobro poklopile. Nedavno ste v Pragi ministri 11 evropskih držav podpisali skupno izjavo o prihodnosti kohezijske politike po letu 2027. Kaj omenjena izjava pravzaprav pomeni za našo državo? To, kar sem že govoril, omenjajo in bistvo podlaga za to našo izjavo je 9. kohezijsko poročilo, ki ga je pripravila Evropska komisija, ki temelji na tem, da kohezija mora ostati kot investicijska politika v Evropski uniji, da rabimo močne regije in močno Evropo, ki se bo odzivala na energetske in druge izzive, gospodarske izzive, ki se bo odzivala na to, kar se dogaja na mednarodnem trgu, na relaciji Amerika-Kitajska-Evropa. In da rabimo pravzaprav poenostavitve pri izvajanju kohezijske politike. Kohezijska politika ne more biti samo tista politika, ki bo gasila krize, naravne in tako dalje, tudi jih, ampak ne. Kohezijska politika mora biti predvsem razvojna politika, ki bo iz enega evra v enem kohezijskem obdobju naredila 2,7 evra, kar pomeni znanje, kreativnost, konkurenčnost, odpornost na naravne nesreče, obnovljivi viri energije, zeleno in digitalno, kot pravimo. Odprta vprašanja letošnjega posveta, demografijo, kadre, regionalni razvoj naj bi reševali s spremenjenim zakonom o skladnem regionalnem razvoju, ki pa je še v nastajanju. Na Univerzi v Novem mestu pa so pred dnevi gostili 13. mednarodno znanstveno konferenco Izzivi globalizacije in družbeno-ekonomsko okolje Evropske unije. Obravnavali so aktualne teme, kot so vpliv globalizacije na lokalna gospodarstva, trajnostni razvoj, vloga umetne inteligence pri ekonomski optimizaciji in upravljanje človeških virov med digitalno preobrazbo. Poglejmo si utrinke s srečanja. Dogodek, ki se ga je udeležilo približno 100 strokovnjakov iz 5 držav, sta pripravili Fakulteta za ekonomijo in informatiko ter poslovne in upravne vede Univerze v Novem mestu. Menimo namreč, da so to vrstna srečanja priložnost za izmenjavo znanj na področju znanstveno-raziskovalnega dela, izmenjavo različnih pristopov k poučevanju in pa seveda čisto osebni kontakti, ki vodijo do vedno novih projektov. Na konferenco so vabljeni vsi raziskovalci, vključno s študenti druge in tretje stopnje. Za slednje je zlasti pomembno, da na ta način dobijo nazaj povratno informacijo že uveljavljenih strokovnjakov in na ta način lahko bolj kakovostno pripravijo svojo magistrsko delo oziroma doktorsko disertacijo. Na srečanju so med drugim izpostavili nujnost prilagajanja proizvodnih procesov in upravljanja naravnih virov s poudarkom na zmanjševanju odpadkov in uvajanju načel krožnega gospodarstva. Pomen konference je tudi njen prispevek pri razumevanju vzorcev podnebnih sprememb, napovedovanje ekstremnih vremenskih razmer ter izboljšanju izkoristka naravnih virov. V prihodnosti bo nujno okrepiti njeno uporabo v financiranju in zdravstvu, ter seveda tudi v luči starajoče se družbe in pomankanju kadrov, kar bo ključna tema tudi konference. Izzivov globalizacije je vsako leto več in so različni. Tako so danes v spredju digitalizacija, umetna inteligenca in pa seveda pač ne na povečevanje neenakosti in seveda trajnostni razvoj oziroma izzivi na področju naravnega okolja. Globalizacija vsako leto ima svoje nove izzive glede na šoke v gospodarstvu in glede na šoke v ostalih panogah, to se pravi politiki in tako naprej. In ta globalizacija se na eni strani najprej povečuje v smislu ekonomskih prednosti, potem na drugi strani pa verjetno povzroča kakšne šoke, ki jih do sedaj nismo poznali.
Največji izzivi globalizacije so te nove tehnologije, zagotovo, in digitalna pismenost ljudi in pač to ozaveščanje, zato so take konference, da mečkam delamo na to ozaveščanje ljudi, da tehnologije res pomagajo, da se ravna za ogromno količino podatkov, ki so na voljo. Nikolovski se je v svojem predavanju dotaknil inovacij v upravljanju z okoljem. V bistvu bom predstavil primerjalno analizo med dvema ekspertnima modeloma za napredno podporo pri odločanju v biodiverziteti tal, ker je to eden izziv globalizacije in na en način digitalizacije poslovnih procesov v področju upravljanja z okoljem. Redni gost srečanja Nenad Novaković iz Banja Luke se je tokrat dotaknil nepripravljenosti majhnih družb, držav in jezikov, da bi se uprli vse večjim pritiskom globalizacije. U toj najezdi globalizacijskih zahtjeva najviše stradaju, kaže, mali narodi, naročito kad govorim iz pozicije Bosne i Hercegovine, siromašni društva u tranziciji, koja nemaju nijednog mehanizma, nijedne mogućnosti da se odupru tome. Kateri su po mnenju organizatora konference veći svjetovni izzivi u tem času? Glavni izazov globalizacije je da stanu ratovi. Jer ratovi nisu lokalnog karaktera. Koliko god mi o tome htjeli da razmišljamo, to su globalne priče. Marjanca Čegovnik se je u svojem predavanju osredinila na menedžment in trajnostni razvoj. Slednji je ena od najbolj aktualnih tem sodobnega poslovnega sveta. Spremembe v okolju so intenzivne še kot kdajkoli prej. In podjetja oziroma organizacije morajo najti načine, da pristopijo k soočenju teh izzivov, da poiščejo inovacije k trajnostnemu razvoju oziroma k iskanju trajnostnih rešitev. V prelomnem času, ko tehnologija spreminja naš svet v velikem obsegu, je tudi zavest o generacijskih razlikah izjemno pomembna. Vladovanje in zmanjševanje emisij toplogrednih plinov je postalo ključno vprašanje za trajnostni razvoj in pa boje proti podnebnim spremembam. V okviru naloge oziroma analize, ki jo bom danes tudi predstavila, bomo prišli do ključnih spoznanj in pomembnost, kako je velikega pomena, da smo vsi trajnostno ravnani, predvsem pa, ker uporabljamo v veliki meri avtomobile, da delamo na trajnostni mobilnosti. O tej je govoril tudi Sergej Gričar. Mi delamo na fakulteti, torej smo pridobili za ministrstvom za okolje, podnebje in energijo projekt s kolesom v službo in mi bomo predstavili, torej trije, ki smo delamo na projektu, bomo predstavili izsledke tega projekta, kako in na kakšen način v Sloveniji spremeniti miselnost prevoza na delo, ki je trenutno še vedno motoriziran prevoz, kar pomeni, da smo v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Mednarodna konferenca je vsako leto priložno za izmenjavo znanja med raziskovalci in strokovnjaki iz prakse. Obenem je izhodišče za reševanje izzivov, ki vplivajo na lokalno gospodarstvo. To vrstno srečanje so izjemnega pomena. Zavedati se moramo, da znanje je napredek, da znanje je tisto, ki nas bo vodilo in rešilo še tako kompleksne izzive. Lahko pa rečemo, da je izziv iz linearnega modela gospodarstva v krožno gospodarstvo mogoče eden največjih izzivov današnjega časa. Tematike konference so vedno povezane tudi s študijskimi programi, ki jih izvajajo na univerzi. Na tej je sicer internacionalizacija pomemben dejavnik odprtosti v učnem in delovnem procesu, k čemur prispeva tudi gostujoče akademsko in neakademsko osebje. Tako so od 13. do 17. maja v sklopu projekta Erasmus Plus pripravili tretji mednarodni teden zaposlenih, na katerem so gostili strokovnjake z različnih področij in držav. Zdaj, namen tega tedna je predvsem izmenjava dobrih praks, izmenjava mnenj, iskanje novih partnerjev, predvsem na kakšnih projektih in za znanstveno raziskovalno delo in pa seveda, da ustvarimo nova partnerstva, da lahko omogočimo našim študentom tudi mobilnost. V mednarodnem tednu jih je obiskalo 25 udeležencev, predvsem predavatelji iz Severne Makedonije, Hrvaške, Poljske, Grčije in Turčije. Gre za partnerske fakultete in univerze, za katere pripravimo različne aktivnosti. Recimo leto smo imeli gostujoče predavanje na temo vključevanja, potem različne interaktivne delavnice na temo internacionalizacije. Višek je dneva oziroma tega tedna pa je bil včerajšnji Go Abroad Day, kjer v bistvu naši gosti predstavijo svoje države, svoje institucije in pa potem organiziramo še sejem, kjer se lahko naši študenti in zaposleni z njimi podružijo in stkejo nove vezi. Mednarodni gostje so torej predstavili kulturo ter pedagoško in raziskovalno dejavnost svojih univerz. Znači, da se bolje upoznamo, ostvarimo nekakve
zajedničke ciljeve u visokom obrazovanju i podijelimo svoja iskustva u obrazovanju i na taj način dopunjujemo jedni drugima međusobno znanje. Svi smo tu otvoreni za nove suradnje, nove projekte i uvijek smo voljni raditi na nekakvom zajedničkom cilju. Mi surađujemo sa Univerzitetom u Novom Mestu negde pre oko 10 godina kad smo posjetili njihovu međunarodnu konferenciju, tad počinje naša suradnja, ali smo imali i više ostalih suradnji sa ovom univerzitetom, tako da smatramo da i u buduće ćemo imati i ostale, ali ne samo sa njima, već i sa ostalima koji su bili tu na ovom tjednu. Internacionalizacija je na Univerzi u Novem Mestu ključnega pomena, saj spodbujanje mednarodnega sodelovanja in izmenjave znanja pomembno prispeva k izobraževanju odličnosti in omogoča študentom, da razvijajo globalne perspektive in kompetence, potrebne v sodobnem medsebojno povezanem svetu. To je vse, kar smo strnili v tokratni vdaji. Hvala, ker nas spremljate. Gospodarske teme so na ogled tudi na naši spletni strani www.vaskanal.com. Arhiv oddaj Smo dobri gospodarji. Do prihodnjič le, vse dobro.